Pozdravljeni na dogodku, kjer bo izražena javna podpora nas, ki smo za družinski zakonik, in sicer danes strani prvakov političnih strank. Posameznice in posameznik, predsedniki strank bodo podali svoja mnenja, povedali, zakaj podpirajo družinski zakonik in kakšne aktivnosti predvidevajo v času referendumske kampanje. Dodatna posamezna vprašanja so predvidena v okviru krajšega druženja po podanih stališčih prvakov strank, in sicer v predverju. Nekaj besed o gibanju. Gibanje za družinski zakonik je nastalo po napovedi referenduma, saj v njem verjamemo, da zakonik vsem veliko dobrega prinaša, nikomor pa ničesar ne jemlje. Prepričani smo, da bomo skupaj v naslednjih tednih slovenski javnosti dober zakonik predstavili kvalitetno in z današnjim dogodkom želimo pokazati, da je zakonik vreden širše podpore. V slogi je moč in danes so z nami gospod dr. Gregor Virant, predsednik Državnega zbora Republike Slovenije in predsednik Državljanske liste Gregorja Viranta. Gospod Zoran Janković, predsednik Pozitivne Slovenije. Gospod Borut Pahor, nekdanji premier in predsednik Socialne demokracije. Gospa Katarina Kresal, predsednica Liberalne demokracije Slovenije. Gospa dr. Manca Košir iz stranke za trajnostni razvoj Slovenije. Gospod magister Darko Kranc, predsednik stranke Mladih Slovenija Zeleni. Ter gospod dr. Pavel Gantar, nekdanji predsednik Državnega zbora in predsednik stranke Zares. Opravičil se je predsednik Demokratične stranke Dela, Franc Žnidaršič, ki pa nas v naših prizadevanjih podpira. Sedaj pa bi prosil naše goste, najprej gospoda Viranta, da predstavi svoje razloge za javno podporo družinskemu zakoniku. Hvala lepa. Ter v Državljanski listi podpiramo družinski zakonik in predlagamo vsem našim članom, voljivkam in voljivcem in podpornikom, da 25. marca glasujejo za ta zakonik. Družinski zakonik podpiramo iz mnogih razlogov. Prvi zato, ker smo pristaši načela, da ima vsakdo pravico do svobodne izbire, kako bo živel, dokler ne škoduje drugemu. To je po našem mnenju elementarno načelo sožitja v moderni demokratični družbi. Drugič, podpiramo ga zato, ker olajšuje življenje določenemu krogu državljank in državljanov, ne da bi komurkoli škodoval oziroma oteževal življenje ali kakorkoli poslabševal položaj. Podpiramo ga zato, ker mora biti vsi otroci enako zaščiteni, ne glede na to, ali živijo v tradicionalni družini z mamo in očetom, ali živijo samo z enim staršem, ali v rejniški družini, ali v istospolni, ali kako drugače oblikovani družini. Vsaka družina je dragocena in vsakdo ima pravico, da jo oblikuje tako, kot sam želi. Težko razumemo, zakaj bi bil nekdo proti zakonu, temu ali kateremu koli drugemu, ki določenim ljudem pomaga, nikomor pa ne škoduje. Podpiramo ga tudi zato, ker prinaša razumne rešitve, ki ustrezajo 21. stoletju in je razumen kompromis. Podpiramo ga tudi zato, ker prinaša vrsto izboljšav in poenostavitev in s tem modernizacijo pravne ureditve družine. Mislim predvsem na prenos določenih pristojnosti z javne uprave na sodišča, na hitrejše ukrepe za zaščito otroka, na poenostavitev sklenitve zakonske zveze, če zakonca tako želita, na možnost posvojitve otroka oziroma na možnost priznanja očetovstva še pred rojstvom otroka, na možnost ureditve premoženjsko-pravnih razmerij med zakoncema s tako imenovano želitno pogodbo, skratka vrsta mehanizmov, ki poenostavljajo in olajšujejo življenje. Tako bom odgovoril tudi na vprašanje, ki ga bom zanesljivo dobil, ki bi ga sicer zanesljivo dobil v nadaljevanju, ne? Kako, kaj kot predstavnik koalicijske stranke, torej stranke vladne koalicije, danes delam tukaj. Zelo preprosto, podpiram družinski zakonik, ker naša stranka podpira družinski zakonik in s tem tudi ni nobenih težav. Mi smo v koalicijo vstopili z določbo oziroma pod pogojem, da lahko v njej gradimo svojo sredinsko identiteto, ki vsebuje mnoge liberalne elemente
In smo v tej koalicijski pogodbi tudi zapisali, da se glede vseh tistih vprašanj, ki jih koalicijska pogodba ne zajema, stranke, koalicijski partnerji odločamo samostojno. Torej, nobenih tovrstnih težav, nobenih težav z koalicijo nimamo. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Virant. Zdaj bi pa prosil gospoda Zorana Jankovića, da predstavi svoje. Dobar dan, želim. Najprej, to je spet eden od referendumov, ki je popolnoma nepotreben in po mojem mnenju tak ne sme biti posegel pravice svoboščin vseh ljudi v državi. In se mi zdi, da končno v 21. stoletju moramo sprejeti stališče, držimo skupaj in spoštujemo različnost. Družinski zakonik prinaša samo dobre. Dobre rešitve niti ene slabe. In ne samo, da ga podpiramo, mi bomo pozvali vse državljane, državljanke, da pride v 5. marca na referendum, če že mora biti referendum, in glasujejo za. Vprašanje pa za tiste, ki želijo imeti referendum, kako bodo temeljili te stroške, ki dejansko nastajajo po nepotrebnem in kratijo pravice našim otrokom. Torej, za družinski zakonik, da ne ponavljam, kar je bilo rečeno, in še enkrat, čestitke vsem, ki so ga pripravili, tudi vladi, ki ga je sprejela, in državnem zboru, kajti prinaša samo dobre rešitve in niti ene slabe. In nasprotniki družinskega zakonika imajo izjemne težave, ko poskušajo pojasniti, zakaj so proti. In treba samo državljane pozvati, da pride na volišča in da dajo svoj glas za. Hvala lepa, gospod Jankovič. Zdaj pa bi prosil gospoda Pahorja, in vas vprašal, zakaj ste vi za družinski zakonik. Ne samo za voljo dejstva, da sem vodil vlado v času, ko se je ta zakonik pripravljal in sprejel, ampak ob današnji priložnosti nagovarjam v prid sprejema tega zakonika javnost zlasti kot partneri noče. Družina je toplina. Če se otrok počuti varnega in ljubljenega, potegne biti tudi sreče. Tega ta zakonik, kot nič na svetu, ne zagotavlja. Vendar to toplino omogoča v večji meri vsem otrokom in ne le tradicionalni večini. V tem smislu, po mojem mnenju, pomeni pomemben napredek, ki nikogar ne ogroža, nekaterim pa omogoča nekaj, kar jim doslej ni bilo dano. Hvala lepa, gospod Pahor. Gospod Katarino Kresal bi prosil za predstavitev njenih stališč. Hvala lepa. Rada bi živela v resnično svobodni družbi. Takšni, kjer svobodo lahko občuti vsak v svojem najbolj osnovnem smislu. O tem, da si lahko to, kar si, lahko živiš tako, kot si živiš s tistim, s komer si živiš, da imaš lahko otroke, da imaš lahko vnuke, da imaš lahko urejeno družinsko življenje, da lahko deduješ po svojem partnerju, da lahko otrok deduje po svojem očetu ali materi, ne glede na to, ali je bil biološki. To so osnovna vprašanja, ki definirajo družbo. Ali je odprta, ali je svobodna, ali je prijazna do ljudi, v katerih živijo. Danes med nami živijo ljudje, ki pač nimajo vseh teh pravic. Gleda se jih drugače, gleda se jih po strani. In vsi napori do danes, da bi te stvari spremenili, so se enostavno odmaknili. Tudi napor bivše vlade, ki je sprejela družinski zakonik, je spravila čez vse postopke, se poskuša ustaviti. In ta referendum ni samo referendum o enem zakonu, kjer bi nekomu najdajali preveč, čeprav mi dajemo se isto kot nam samim. Je pravzaprav referendum o tem, kakšna družba bomo. Ali bomo svobodna družba, odprta, odprte glave, kjer se bodo vsi, ki so drugačni od poprečne, lahko dobro počutili, imeli enake pravice. Ali bomo zaprta družba, nesvobodna, nezadnjaška, mračna, zelo, zelo konzervativna. Odločamo se pravzaprav o temu, ali bomo vse napore
ki so bili vloženi v odpiranje naše družbe od 70-ih let dalje, ko smo uzakonili splavo in ko smo nekako dali legitimnost zunaj zakonski zvezi, pa omogočili kontracepcijo in tako naprej. Ali bomo vse te napore spregledali in padli nazaj v tista 70-ta neoliberalna leta. O tem se odločamo. LDS je že ves čas zraven pri družinskem zakoniku. Je tudi predlagal, da gre v bolj radikalno različico poenotenja pravic vsem ljudem. Žal nam je, da ni bil tak, ampak tudi ta kompromis, kot je, seveda spreminja stvari na bolje. Zato ga podpiramo še naprej. Tudi jaz osebno ga podpiram in ga bom podpirala še v nadaljevanju. In verjamem, da je naša družba doživela eno tako spremembo v doumevanju, ne samo klasičnih človekovih pravic, ampak odnosa družbe do posameznikov, ne, da razume, da se je svet spremenil, da so se družinska razmerja spremenila, da se je vsebina družine spremenila, da smo drugačni, vendar v določenih stvarih enaki. Verjamem, da bo družinski zakonik preživel ta referendum in da se bo naša država razvijala v odprto, svetlo, prijazno, razvito družbo. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj bi pa prosil gospod Košir. Hvala. Dobar dan. Veliko je bilo že povedanega, zato naj jaz najprej izrazim veselje, da smo se tukaj zbrali v takem številu in pokazali na novo paradigmo, ki je paradigma edine možne perspektive Slovenije. Da se povezujemo in skupaj delujemo za svobodo, za demokracijo, za uresničevanje ustave, za človekove pravice. In ker gibanje Trs, katerega predsednica sem, in naša stranka, ki je politično krilo, jemljemo ustavo Republike Slovenije zelo zares, smo seveda tudi za družinski zakonik, kot še za marsikaj drugega. Ustavi Republike Slovenije namreč naj ponovim, ker se mi zdi, da se zgublja iz našega horizonta to, kar je tukaj zapisano. V 14. členu piše enakost pred zakonom. V Sloveniji so vsakomur zagotovljene enake človekove pravice in temeljne svoboščine, ne glede na narodnost, raso, spol, jezik, vero, politično in drugo prepričanje, gmotno stanje, rojstvo, izobrazbo, družbeni položaj ali katerikoli drugo osebno okoliščino. Pred zakonom namreč smo vsi enaki. To je ena reč, zaradi katerega gibanje in stranka Trs tako trdno stojimo tukaj za to mizo in pri glasovanju za družinski zakonik. Druga stvar je pa to, da se je zgodila velika sprememba, ki končno je ujela duha časa, to je drugačna definicija družine. In sicer družina je tam, kjer je otrok. To je velik premik, to je zgodovinski premik iz prejšnje paradigme in prejšnjih časov in zdaj je končno otrok v središču našega zanimanja, otroke končno resno jemljamo, jih poslušamo in želimo dati človekove pravice, kajti mi smo tudi podpisniki mednarodnih konvencij o otrokovih pravicah, kjer je zapisano prav to, kar je zdaj zapisano v družinskem zakoniku in kar je bilo tukaj že povedano, tako o varstvu, varovanju, sprejetosti, ljubezni, kot ne nazadnje tudi o pravici do dedovanja. Torej, gibanje Trs in stranka za trajnostni razvoj Slovenije smo za družinski zakonik, podpiramo vse akcije in še kakšno lastno si bomo izmislili. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj pa bi prosil gospoda Kranca, pa še gospod Košir. Hvala lepa. Smo že tim. Lep pozdrav. Smo že tim in če bi izhajali z ene pesme, tule gre od ljudi za ljudi, presegamo politično, rasno in versko nestrpnost, pa še kaj bi se dašlo v tisti pesmi. SMS Zeleni že od vsega začetka podpiramo družinski zakonik. To, da otrok postaja bistvo družine v tem zakonu, v tem zakoniku, je sigurno najbolj svetla točka tega zakonika. Potem zaščita otroka, zagovornik otroka, medijacija družinska. Res, da smo imeli, jaz bom še potem z enega drugega vidika nekaj očrtov, določene pomisleke, ker sem tudi predsednik Kliničnega društva Slovenije, predvsem pri implementaciji teorije v prakso, ko bo šlo za prenos odločanja na sodišča,
bomo stali zraven, da bodo družinska sodišča res usposobljena za to delo in da se bo imelo veliko empatije, da bodo lahko odločali ne samo na podlagi nekih pritiskov od strani. Kar se tiče otrok, otroci morajo biti v središču, družina takšna ali drugačna. Sam sem živel od drugega leta starosti v rejniški družini, v matični družini pa zadeve niso funkcionirane. Družina je bistvo družbe, vendar družina je nekaj dobrega, vsaka ni idealna, zaradi različnih načinov, z rokom ne morejo vse družine optimalno delovati, zato se išče prostor za otroka tam, kjer so koristi otroka najbolj zaščitene. To mora delati celotna družba in ni prav, da tudi na podlagi kakršnegakoli posamičnega primera obsojamo in posplošujemo takšne ali drugačne družine. Tudi veliko različnih primerov s Centrom za socialno delo, z različne prakse, rejniških družin podobno vidimo v javnosti. Velikokrat sem razočaran, da se na podlagi tistega posplošuje in govori, da je to nekaj slabega. Ni res. In tudi to, da imajo drugače usmerjeni, isto spolno usmerjeni, svoje družine moramo spoštovati, to so temeljne človekove pravice. Strpnost je bistvo družbe in potrebno je biti svobodomislen. Jaz mislim, da smo se temu vsi, ki danes tu se srečujemo, izrekli. Sam sem tudi socialni delavec in se bom prizadeval, da bo tudi po drugih linijah ta zakonodaja prišla v prakso tako, kot mora, da ne bomo spet srečevali takih in drugačnih primerov po medijih, kjer bi se otrokom kratilo pravice. Tisti, ki so pa ta referendum zahtevali, so pa dobili te podpise za referendum z zavajanjem. Če si to brošuro pogledate, vse to so oni predstavljali drugače in jaz mislim, da skozi tudi internet in vas medije, ki ste danes tukaj, verjamem, da bomo uspeli ljudem pravo sliko družinskega zakonika predstaviti, hkrati pa na vse tiste, ki bodo v bodoče kreirali družinsko politiko, apeliram, da v praksi res zadeve speljamo tako, kot je treba. Smo za družinski zakonik in jaz verjamem, da bo referendum uspel. Hvala lepa. Zdaj pa še gospod Gantar. Ja, hvala lepa. V stranki Zares podpiramo družinski zakonik in se bomo tudi aktivno vključili v kampanjo. Zakaj ga podpiramo? Seveda jasno, predvsem zato, ker trdno verjamemo v pravico vsakogar, da si svoje življenje oblikuje tako, kot si sam želi, če pri tem seveda ne posega in ne oropa te iste pravice drugih. In družinski zakonik omogoča prav to. Omogoča, da ljudje živijo v tistih oblikih družine in na način, kot si sami želijo in pravzaprav ne uveljavljajo neke oblike družine, ki bi morala biti zavezujoča in prisila za vsakogar. Družine so bile vedno raznovrstne. V celi zgodovini ni za družine ni kemične formule in jo tudi nikoli ni bilo. Antropologi vam bodo povedali o številnih oblikah družine v preteklosti, tudi danes. Sociologi vam bodo rekli, da je enostarševska družina še pred 30 leti strani tistih, ki so zahtevali referendum, bila kvalificirana kot manj vredna in da so otroci bili poimenovani z besedo pankrt. Ti isti so volili to takrat. Kaj bodo govorili čez 30 let, upam, da ne več istih stvari v zvezi z družino, kot jih govorijo danes. Za družinski zakonik smo tudi zato, ker verjamemo v odprto družbo, ker verjamemo v tolerantno družbo in ker menimo, tako kot je bilo že rečeno, da glasovanje o družinskem zakoniku ni samo glasovanje o tem, ali smemo ljudem predpisati obliko družine, temveč je tudi glasovanje o tem, ali bomo kot družba imeli pred sabo neko razvojno prihodnost. Jaz sam rad večkrat citiram nekega angliškega, ameriškega avtorja Richarda Florida, ki pravi, da je pogoj za uspeh družbe tehnologija, dostop do nje, talent in toleranca. Brez tolerance sta tehnologija in talent neuporabljena. Kajti le, če preiskujemo meje novega in smo toleranti, lahko dosežemo še marsikaj več. Nekoč me je, se bom zaključil, eden od nasprotnikov družinskega zakonika v parlamentu mi je omenil, ko smo ga sprejemali, da on sicer razume ta družinski zakonik, da pa
ne bi glasoval za nobeno rešitev, ki je ne more pojasniti svoji babici. In sem odgovoril, če je temu tako, bi mi danes živeli še vedno v kotlinah, v zelo neprimernih oblikah, za te zagovornike, v zelo neprimernih oblikah družine. Skratka, v Zares bomo za. Hvala lepa. Hvala lepa vsem in dovolite, da preden se vsi skupaj odpravimo v preddverje, izkoristim priložnost in povabim predstavnike medijev na okroglo mizo na Ptuju, ki organizira Gibanje za družinski zakonik. Ta bo že jutri ob 19. uri, ter poseben dogodek, strokovno in civilno družbeno srečanje, ki se bo odvijal v Ljubljani v soboto 3. marca v Cankarjevem domu. Več informacij o dejavnostih gibanja je dostopnih na strani semza.si, ki je napisana na Facebookovih straneh za družinski zakonik in na Twitterju. Zdaj pa bi zbrane goste prosil osebno za eno fotografijo pred tole našo steno, če ste za, ker mislim, da je odlična prilika, da se skupaj pred njo postavimo. Lahko?